Sem Dejan Ponikvar, star 25 let, prihajam pa iz Nove vasi na Blokah. Če bi mogel izbirati med mestno ali podeželsko punco, bi po mojem tu izbiralo srce. Punca, videli ste me, slišali ste me, če so začutili, da je to to, pišite me in gremo obrniti nov list v življenju skupaj. Dekleta, prijavite se in osvojite njegovo srce.